Spoštovane gospe in gospodje, vsem skupaj en prav lep pozdrav. Danes tukaj ob dogodku Mednarodnem dnevu gozdov v Oglarski deželi in pa ob pričetku projekta Prižig kope rekorderke v Oglarski deželi, največje oglarske kope v Evropi oziroma v Evropski uniji, tukaj na oglarski domačiji Medved. Srečanje poteka, kot vidite, na samem kopišču, kjer se je skuhalo že mnogo oglja na tradicionalen način. Tukaj si upamo trditi, da ravno na tem mestu se v današnjem času v Evropi na tradicionalen način skuha zares vsako leto največ oglja. Celoten naš razgovor bo potekal na temo gost, nega, lesna veriga, oglje, razvoj podeželja, seveda v povezavi z Mednarodnim dnevom gozdov, ki ga praznujemo že vse od leta 2012. Seveda pa najprej bih povabil k besedi gospodarja oglarske domačije Medved Janeza. Izvoli. En lep pozdrav vsem skup v mojem imenu. Hvala, ki ste se udeležili tega pričetka v dogodku na naši kmetiji. In lep pozdrav vsem skupaj. Hvala našemu oglarju, ki je tudi zastavil svoje ime in pa svojo domačijo, da bomo zares lahko ta projekt v letošnjem letu odlično speljali. Projekt Kope velikanke povezuje velik trikotnik od Mirne do Save, od Litije do Šentruperta in Radeč. Vse tri občine imajo v svojih razvojnih hotenjih skupno nit v gozdnem prostoru in vsaka občina ima svojo unikatno povezovalno zgodbo v gozdno-lesni verigi. Občina Litija, z nami je župan Franci Rokavc in morda takšno vprašanje, kaj pomeni tako vam osebno, kot sami občini Oglarska dežela? Izvolite. Takole, najprej en lep dober dan vsem zbranim, obema kolegoma, potem Jožetu, predstavnikom vseh gozdarskih inštitucij od ministrstva, SIDG-ja, Zavoda za gozdove, pa seveda najprej še poseben pozdrav pa domačiji Medved, lastniku, gospodu Janezu. Kaj pomeni Oglarska dežela? Eno zelo pomembno, veliko simbolno sporočilo, tako za občino Litija in tudi širše, za Slovenijo in tudi širše, kako je potrebno spoštovati vse tisto, kar nam gost ponuja, predvsem pa, kako ga spoštovati tudi ta gost naprej in ga prenašati za naslednjo generacijo. In se mi zdi, da je ta današnji dogodek eno veliko priznanje domačiji Medved, priznanje vsem oglarjem tukaj na Dolah, pa oglarjem v Sloveniji, da so bili sposobni ustrajati v težkih razmerah, za to pomembno dejavnostjo, jo prenašati iz roda v rod in na nek način skupaj z naravo, se pravi gozdom, povezovati to prepotrebno dejavnost, ki ni lahka, ampak ki je zagotovo pomeni izjemno veliko dragocenost v tem in tudi širšem prostoru. Hvala gospodu županu Litije. In če pogledamo ta pogled navzdol, seže v dolino Mirne, v dolino Šentrupert. V občini Šentrupert smo prvič v Sloveniji organizirali Mednarodni dan gozdov. Predvsem pa je velika posebnost občine in pa Mirnske doline nedvomno dežela kozolcev. Župan občine Šentrupert, Andrej Martin Kostelec, želi dati dežela kozolcev svetovni predih. Kako vam bo to uspelo? Lep dober dan vsem skupaj, vsem
gostu, gospodu Medvedu, vsem našim obiskovalcem iz državnih oblasti, ljubiteljev gozdov. Hvala za ta predih. Jaz mislim, da danes bo župan občine Šentrupert malo lepo prekajen, prišel nazaj v občino, ampak pravijo, da prekajeno je še boljše. Občina Šentrupert se pridružuje oziroma dežela Kozovcev k temu dogodku. Sam po sebi mednarodni dan gozdov pomeni veliko, ker to je naravna, bi rekel, lastnost, bogatstvo. Iz gozda se pridobi veliko materialnih dobrin. Jaz osebno sem razkril pomembnost gozda pred nekimi leti, ko sem prišel v Šentrupert, ker v vseh mojih prejšnjih letih sem bil bolj meščanski človek, tako da nisem poznal, kaj pomeni gost in kakšna dobrina je to. Zdaj pa, ker sem tudi sam lastnik delčka gozdu, pripoznam pri tem veliko vrednost, ne samo za človeka, ampak za naravo, da se ohranja in da za bodoče rodove tudi pusti za sebe veliko reči, ki bojo še naši potomci uporabljali. Zato je tako pomembno, da se vsi zavzamemo v tem času, da ohranimo gozdove, da jih čistimo, da skrbimo za njih, da iz njih vzamemo to, kar dejansko potrebujemo in da jih ne uničujemo, da jih čuvamo in ne osnežujemo. Torej, dežela Kozovcev je močno povezana z oglarsko deželo, torej to so dežele, ki pripadajo podeželskemu svetu. Ljudje iz podeželja so uporabljali les iz gozdov zato, da so se hiše gradili, da so se ogrevali in da so razne druge reči. Tudi za Kozovce, ki so pa objekti namenjeni vsem drugim podeželskim dejavnostim, ki jih večinoma kmetje, gozdarje in drugi dejavnosti uporabljajo. Torej, vesel sem, ponosen, da danes sodelujem pri tem dogodku, ko se, bi rekel, začenja z tiskovno konferenco ta dogodek ob mednarodnem dnevu in tudi ob prižigu oziroma začetku prižiganja velikanke, ki bo, če Bog da, nas popeljala v knjigo rekordov, v Guinnessovo knjigo in tako bo tudi ta naš prostor, naš kraj bolje prepoznan po celemu svetu. Hvala vsem, ki ste se udeležili in želim, da bi vsi pripomogli k tem mednarodnem dnevu gozdov. Hvala lepa. Občina Radeče meji na vrhu Jatne na obe občini Litija in Šentrupert. Iz tega območja se je nekoč po reki Savi splavljal les, ruda in oglje. Župan občine Radeče, Tomaž Režun, kaj pa danes za vas pomeni splavarjanje na Savi? Ja, en lep dober dan vsem skupaj. Splavarjanje. Naša občina, dve tretjini je gozdnate, tako da je že nekako samoumevno, da seveda tudi v naši občini je že od nekdaj smo zelo, zelo vpeti in z lesom zelo povezani. 500 let nazaj so bili naši flosari, tisti, ki so tako iz, sigurno sem iz Litije, pa iz Šentruperta, pa seveda tudi ostalih občin, pripeljali do Save in potem do Beograda, do Donave, svoje izdelke preprodajali, prodajali in konec koncev živeli od tega. Pred 500 leti seveda si nekdo ni mogel misliti, kaj bo iz tega nastalo danes, ampak 22-23 let nazaj je zopet prišla ideja, da se gremo flosarijo nazaj v naših Radečah in jaz sem vesel in ponosen, da smo leta 2002 dobili nov splav, nov zagon, seveda tokrat v druge namene, ne več v namene, kot je bilo pred 500 leti, ampak v namene turizma in če sem kaj ponosen, sem ponosen to, da
to ne samo, da živi, ampak živi, če dalje boljše, če dalje lepše in lepo nam je ob Savi. Takšni dogodki pa samo dobrodošli za vse nas, jaz sem prepričan, tako za domačine na tem koncu, tako za Litijane, Šentrupert in vse, da se povezujemo, gost je lep, gost je naš, negujmo ga in s takšnim povezovanjem, da vsak naredi drobec, na koncu se pa lahko najdemo v naši Savi, sem vesel in ponosen, da sem lahko danes tule, da smo pa del te zgodbe, pa verjemite, dolgo še bomo. Hvala pa. Mednarodni dan gozdov ima letos slogan Obnova in nega gozda, pot do zdravja in dobrega počutja. Velike in široke misli, z nami je direktor direktorata za gozdarstvo in lovstvo na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, magister Robert Režonja in prosimo za nagovor ob našem prazniku. Spoštovani, najprej vas v imenu Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, direktorata za gozdarstvo in lovstvo prav lepo pozdravljam. Zavedanje o pomenu gozdov je že zdavnaj preseglo okvirje nacionalnih držav. Zato so Združeni narodi že v letu 2012 razglasili 21. marec kot Mednarodni dan gozdov. V tem času je tudi bil ustanovljen poseben forum, in sicer forum Združenih narodov o gozdovih. Ta forum zaseda se pogovarja, kako na globalni ravni spostaviti in zagotoviti trajnostno upravljanje z gozdovi. Tudi v tem letu bo v mesecu aprilu potekal forum Združenih narodov o gozdovih in Slovenija bo sodelovala na tem forumu. Če pogledamo na ravni Evropske unije, številne politike vse bolj in bolj vključujejo gozdove v svoje politike. Samo če izpostavim energetska politika Evropske unije, okoljska politika, podnebna politika Evropske unije, politika razvoja podeželja, potem politika krožnega zelenega gospodarstva, vse te politike vsebujejo vsebine, ki so močno povezane z gozdovi. In to bo tudi naš izziv pri predsedovanju v drugi polovici tega leta, ko bomo predsedovali svetu Evropske unije. Seveda, tudi Evropska komisija je spoznala velik pomen gozdov za celotno evropsko skupnost. Poznanje cilj ali pa ambicije Evropske komisije, da bi v prihodnjih letih v državah članicah posadili 3 milijarde dreves. Torej, naslednje, kar je objavila Evropska komisija, željo oziroma ambicijo, da se objavi, pripravi nov zakonodajni okvir, ki bi prispeval k preprečevanju krčitev in degradacije gozdov na globalni ravni. Ravno v času slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije se pričakuje podpis sporazuma med Evropsko unijo in pa Gvajano. Zakaj? Tudi s tretjimi državami sklepa Evropska unija partnerske sporazume, na podlagi kateri bi spostavila trajnostno gospodarjenje z gozdovi tudi v teh oddaljenih državah in da bi na trg Evropske unije prišel samo zakonito posekan les. Takšne so recimo aktivnosti, ki so močno povezane, Evropske unije, ki so močno povezane z gozdovi in z gozdarstvom. Danes smo v oglarski deželi. Kot Slovenci smo lahko ponosni, da imamo tukaj v Sloveniji bogato in mnogo let, večletno tradicijo oglarjenja v Sloveniji. Ministrstvo je poznana ambicija, da bo ravno v tem kraju, tukaj v Sloveniji, nastala največja kopa v Evropski uniji in na to smo lahko vsi ponosni. In tukaj še enkrat izražam vso podporo Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in pa seveda našega direktorata za gozdarstvo in lovstvo. Hvala lepa. Hvala našemu direktorju z direktorata. Oglarske dežele ni brez oglarjev. In v oglarske dežele dole pri Litiji so povezani v društvo oglarjev, oglarske dežele dole pri Litiji. Z nami je predsednik Mitja Dolinšek, in kaj druga te vprašam, kako ste vključeni oglarji v oglarske deželi v razvoj in pa identiteto te krajine? Izvoli. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, v imenu društva oglarjev. Naše društvo je mehno, ampak zelo aktivno. Tako da sodelujemo tudi, mislim, naši člani so tudi iz drugih občin, tako da ne delamo samo lokalno, povezujemo se z vsem ostalim društvem v Sloveniji. Vsako leto tudi napravimo eno kopo za krajevni praznik,
sodelujemo tudi na prazniku občine. Tako da to je to z naše strani. Smo pa mehno, to sem že povedal, pa moramo se pohvaliti, če lansko leto smo imeli en velik projekt. Smo postavili oglarsko kočo na novi lokaciji, pri šoli, na Dolah. Tako da to je to z moje strani. In drugo vprašanje, ki se ob takih gozdovih seveda poraja, pa je kaj drugega kot kaj vse je nega gozda. Zavod za gozdove Slovenije kot javna gozdarska služba na večjih področjih podeželja in gozdnatega prostora zagotavlja snovanje sonaravnega gospodarjenja. Vodja sektorja za ukrepe v gozdovih Jože Mori, veliko časa je bil tudi tukaj okrog vodja krajevne enote Zavoda za gozdove. In morda vprašanje tako, kje smo danes, nedvomno, kaj želi in kako usmerjati razvoj gospodarjenja, da bo nega gozda zares postala tista kraljica slovenskih gozdov. Izvoli. Dobar dan vsem skupaj v imenu, mojem imenu, v imenu Zavoda za gozdove. Ja, to vprašanje je res dobro, kje smo. Verjetno smo danes v slovenskem gozdarstvu tudi na eni taki prelomnici. Namreč v zadnjih 5-6 letih smo bili priča največjim katastrofam v gozdovih, odkar gospodarimo v Sloveniji z gozdovi. To pa lahko rečemo, da bolj ali manj z njimi delamo že skoraj 200 leti. Namreč v teh 6 letih, od leta 2014, od tega strašnega katastrofalnega žleda, je bilo, ki smo potem sledili še dva močna vetroloma, pa potem prenamnožitev smrekove globadre, je bilo v Sloveniji prizadete bolj ali manj 60% celotne površine gozdov. V teh letih smo samo zaradi teh naravnih nesreč posekali preko 20 milijonov kubičnih metrov lesa. In seveda posledica tega je, da smo se res tudi v teh letih osredotočili predvsem na obnovo gozda, na obnovo teh prizadetih površin, pri čemer pa imamo v Sloveniji res srečo, da se večino našega gozda obnavlja po naravni poti, se pravi, se sam obnavlja, tako da računam na to, da bomo morali gozdu pomagati z sadnjo samo na okrog 10% površine, kar pa je tudi zelo veliko. Tako da smo se pač v teh letih temu bolj podsvečali kot sami negi, kar je tudi logično. Tudi lansko leto je bilo rekordno leto v zadnji 20 leti, kar se tiče sadnje. Posadili smo preko 1,9 milijonov sadik na 700 hektarjih, zelo tudi sonaravno z 30 drevesnimi vrstami. Ampak počasi prihajamo v čas nege. In nege predvsem tudi teh naravnih površin, se pravi tudi še dopolnevanje teh posajenih površin. In kot je Jože rekel, res mora to postati v naslednjih letih naša glavna preokupacija, naša glavna tema nega gozdov, da spravimo te gozdove dobro kondicijo, najprej, da bodo stabilni nasproti tem zelo nepredvidljivim podnebnim spremembam, katerih učinki se ne da bi se umirili, ampak se še stopnjujejo, pa tudi, da bojo tudi lastniki gozdov imeli kaj od tega, se pravi, da bo lahko les kvalitetnejši in da ga bojo lahko tudi prodajali. Nega se začne že na goli površini. Zdaj, ko smo imeli predvsej goli površin, se že nega začne tam, da pripraviš to površino, da lahko pride do vznika, da se lahko sadike posadijo. Na to pa od pol metra pa naprej do zrelega gozda. Nega je skos. Tudi delo z motorno žago sečenje je prav, v bistvu bi moralo biti nega gozdov in ne samo izčrpavanje gozdov, ampak mora biti vse podrejeno temu, da gozd pripravljamo na starost, da ga potem posekamo in da potem spet obnavljamo ta gozd po naravni poti. Tudi take dejavnosti, kot je oglarjenje, so še posebej pomembne za nego gozda in zelo dobrodošle, kajti po eni strani preprečujejo zaraščanje,
v Sloveniji gozda nimamo preveč, ga imamo pa dovolj. Tako da ne rabimo, ne vem, koliko ga širi, če v neke druge površine in zato z oglarjem lahko to zaviramo. Po drugi strani pa, če pa v gozdu to počnemo, se pravi, pridobivamo lezo oglje, pa lahko kar nekaj hektarov s tem tudi tega gozda negujemo. Na koncu bi samo se čestitil, kar koli se bo zgodilo s tem Guinness. Guinness sploh ni pomembno. Pomembno je to, da ti kopa s 300 kubičnimi metri lesa. To je pomembno, da kmetija živi tudi, mogoče tudi malo od tega. Čeprav je delo težaško, za vsako poleno je treba prestaviti 5-krat, da ga spraviš na tako ogromno kopo. Meni je to tudi ta kup že skoraj nepredstavljiv. Gospodar je rekel, da je tu 200 metrov lesa, pa da bo treba še kakih 100 dodati. Kar je res izjemen napor za celo družino, pa še verjetno za koga. Tako da vse čestitke in vsa čast vam za ta projekt in želim vam vso srečo. Tudi Guinness vam od srca želim, če pa ne, bo pa tudi vseeno več kot dobro. Še enkrat hvala za povabilo. Vedno sem rad tu, ker sem pač skoraj lahko rečem domačin in bivši delavec v tem gozdu. In vse dobro vam želim. Hvala. V tej okolici imamo skoraj 500 lastnikov gozdov, ki so povezani v dve društvi, ki sta združena v Zvezo lastnikov gozdov Slovenije. Z nami je predsednik Zveze lastnikov gozdov Slovenije, Marjan Hren. Že pred leti smo tukaj v bližini organizirali na Magolniku vsedržavno akcijo na temo nege gozda in takrat tudi izdali knjižico Nega gozda. Nega gozda v zasebnem gozdu, ki ga je v Sloveniji skoraj 80%, se nega počasi dviga. Kaj menite, zakaj lastniki gozdov opravijo tako malo nege v svojem gozdu in kako nam jo bo uspelo povečati? Ja, hvala lepa za besedo. Najprej bi tudi jaz lepo pozdravil v svojem imenu, pa tudi v imenu Zveze lastnikov gozdov, vse sodelujoče in vse spoštovane goste na tem res lepem dogodku. Pa to bi tudi takoj rekel, ta slogan letošnji, se pravi obnova, nega, pot do zdravja in dobrega počutja je čudovit. Kot pa vidimo, ko so vsi sogovorniki rekli, je pa tudi fejs pomenljiv in primeren za diskusijo. Zdaj Jože je že po strokovni plati večino zadev povedal, kar se nege tiče. Jaz bi se samo na začetku še dotaknil obnove, predvsem naravne obnove, on je tudi glede sadnje povedal. Tu bi samo želel reči, čist kratko, ker je že Jože vse rekel, da si lastniki gozdov želimo, da v luči sprejemanja lovsko-upravljavskih načrtov, tudi 10-letnih strateških gozdno-gospodarskih načrtov in lovsko-upravljavskih načrtov, želimo, da bi se slišale naše in pa dobre pripombe, predvsem glede lovsko-upravljavskih načrtov, tudi zavoda za gozdove in da bi tiste, ki so res prave bile sprejete, da bi bilo povečanje naravne nege tudi tam, kjer so pač prosto živeče živali preštevilne. To bi samo kratko rekel, kar se pa tiče nege gozdov, je pa tako, večina nas je tukaj tudi, ko imamo družine, imeli smo male otroke in gost je isti. Ne. Res, tu je ogromno dela in če bi naše žene ali pa ženski del publike gledale včas, kako mi negujemo, bi nas fejs kritizirale. Ne. Ker bi rekli, lej, takole pa naši otroci ne bi zrasli, če bi me tako delale. Bom pa vseeno rekel, da, kot je Jože rekel, da se dviguje ta zadeva, zelo v dobri smeri je tole izbiranje vsakoletnih najlastnikov strani Zavoda za gozdove, ker to so tisti lastniki, ki imajo tudi nego takole notri v malem prstu. Morate pa vedeti, da je lastnina gozdnih posesti zelo razdrobljena in tudi pač le tisti, ki lahko samo od gozda živijo, mogoče več polagajo na nego, tisti, ki imajo pa manjše posesti, pa si kruh služijo tudi drugod, pa včasih to tudi na žalost zanemarijo. Seveda, še vedno gozdovi slovenski povedo, če gledamo licitacijo, da takih sortimentov, čeprav to je od prejšnjih generacij, ne bi prihajalo, če ne bi gozd le bil negovan skozi ta stoletja tudi strani zasebnih lastnikov, bi vam
predvsem pa bi pa vsem sodelujočim tukaj, predvsem pa tudi ministrstvo položil na srce to, da mi starejši, med katere sodim tudi jaz, opažamo pri mlajši generaciji, da ne bo zmogla več tistega, kar smo mi delali do sedaj ali pa naši predniki, in bomo morali tudi nego bolj profesionalizirati. To pa pomeni, da bo treba najditi ljudi, da bo treba tudi več znanja strani Zavoda za gozdove in drugih inštitucij, da se bomo več naučili lastniki. Pri profesionalizaciji pa moramo se skupaj dobro sesti in poiskati vse možne vire, kako bomo tudi to na pravi način sfinancirali. Drugače bi pa dejal, za zadnji del slogana bi pa dejal, da tale dogodek danes je sigurno eden od dogodkov dobrega počutja. V naši državi imamo 20% državnih gozdov. Za izvajanja gospodarjenja je država ustanovila podjetje v državni lasti, Slovenski državni gozdovi, ki so ključni moment v gozdno-lesni verigi v državi. Tudi v naši okolici imamo nekaj manj kot 3000 hektarjev državnih gozdov. Z nami je Matjaž Juvančič, poslovni direktor SIDG-ja. Kako vi vidite vlogo SIDG-ja v tej gozdno-lesni verigi, v pospeševanju gozdne verige, tako v lokalnem, kot pa tudi seveda v državnem smislu? Izvolite. Hvala lepa za povabilo. Lep pozdrav vsem mojim imenu in v imenu Družbe Slovenski državni gozdovi. Okrog gozdov je bilo že ogromno povedanega. Osredotočil bi se samo na pospeševanje gozdno-lesne verige. Podjetje ima v ta namen dolgoročne pogodbe. Dolgoročna pogodba pomeni neko stabilnost za kupca in na dolgoročne pogodbe se lahko prijavijo samo kupci, ki imajo primarno predelavo, se pravi žage, ali pa da izdelujejo sekance. Poleg tega je možnost, to prodamo cirka 60% gozdno-lesnih sortimentov, celotna poseg na leto je 1 200 000 kubikov, od tega je 60% po dolgoročnih pogodbah, ostali načini, ki so še v veljavi, so možni, je še javno zbiranje ponudb, potem so tu javne dražbe in od preteklega leta nov način prodaje, direktne prodaje, kjer je možnost tudi fizičnih oseb, da kupijo od 9 do 30 kubikov bukovih drv za gospodinstvo recimo na leto. Zdaj, okrog same lesne verige ne bi imel kaj več da povedati, razen to, da smo z dolgoročnim pogodbam pospešili ta razvoj te gozdno-lesne verige. Zahvalil bi se vam tukaj za povabilo še enkrat in seveda podjetje podpira takšne dogodke, ker tudi krepijo k razvoju podeželja in sobivanja z gozdom. Hvala lepa. Hvala tudi SIDG-ju, ki je tudi z naše strani, če rečem kot strani Uglarjev, zahvala, kajti so tudi naš sponzor. Spoštovani, vsem skupaj zares hvala na današnji predstavitvi in kot rečeno, današnji dogodek tudi je pričetek zlaganja kope velikanke, največje kope v Evropi. V ta namen se bo dogodilo kar nekaj dogodkov in sam prižig oglarske kope, te velikanke, 300 metrov zloženih drv, se bo odvil v petek popovdne 13. avgusta. In vse do 11. septembra, ko bo kopa gorela, se bo kuhalo oglje in v teh treh občinah od Šentruperta, Radeč, Litije, se bo zvrstilo vrsto zanimivih dogodkov. Dogodki od posvetov, dogodki koncertov, potem bo tukaj praznik krajevne skupnosti dole pri Litiji, pa razstave, kjer boste lahko videli kar 71 različnih sklet, zgrajenih iz 71 različnih avtoktonih drevesnih vrst, ki jih ima naša država. In tudi likovna kolonija bo. Skratka, vrsto dogodkov vse od 13. avgusta do 11. septembra, kot rečeno takrat zaključimo z štoranjem kope in pa s pohodom po oglarski poti.
Poglejte, jaz mislim, da današnji dogodek je odličen tisti, ki bo pripomogel, da bo to oglarjanje v našem slovenskem prostoru živelo naprej. V ta namen je tudi danes pričela delovati spletna stran oglarskega društva Slovenije, kjer boste lahko spremljali celotno delo ob kopi vse do tja do 11. septembra. Skratka, še enkrat vsem skupaj hvala in predno gremo na tist zadnji dogodek, bi prosil še kolega Borisa Rantoša, da se vam zahvali s knjigo in vsak izmed vas ima tukaj tudi na šturu oziroma na panju vrečko, kamer lahko vse to skupaj položi. Skratka, še enkrat vsem skupaj zares hvala lepa. Na ta način bi z današnjim srečanjem tukaj zaključili in prosil gospodarja oglarske domačije Medved, Janeza Medveda, da bo po stari slovenski tradiciji, predno se začne kopa zlagat, položil na sredo kope križ. In kaj je tukaj treba povedati? Tisto, kar je zelo neverjetno. Neverjetno je to, da ta križ nikoli ne zgori. In ko se bo razdirala kopa, verjemte mi, bo ta križ lahko se prijel roke in ga bomo lahko otipali. Skratka, ta križ ima zares veliko simbolno vlogo in bi prosil gospodarja, da prične z obredom. Potem pa prosim vse ostale, da bomo k kopi položili vsak svoje poleno in na ta način zagotovili, da bo kopa zares se dobro gorela, delala in da se bo na koncu skuhalo odlično oglje. Prosim. Evo, ta križ je bil že parkrat noter. Pa ga bomo zdaj spet noter dal za srečo pri oglarju.